Ta projekt, se razlikuje od konkurence v hotelski storitvi, se pravi, lastniki ali gosti lahko živijo v svojem stanovanju z vso prednostjo hotela. Se pravi, na voljo jim je bazen na 11. etaži, fitness, recepcija in concierge servis, bar hotelski za kavarno, tako da so jim na voljo zajtrki in malice in seveda čiščenje, pranje in vse storitve, ki jih hotel ponuja. Te velikosti projektov vedno delamo z glavnim izvajalcem, se pravi, tudi tukaj smo imeli razpis. Izbrali smo CGP iz Novega mesta, ki je, projekt gradil na ključ. Objekt je bil zelo hitro zgrajen, praktično malo več kot enem letu je bil zgrajen. K njemu smo dodali pa samo še dobavitelja notranje opreme, to je bil tudi samo en Decor Design, ki je v bistvu že vso opremo imel pripravljeno, tako da je v letu in pol objekt bil od začetka gradnje že sprejel prve goste. Objekt je zgrajen iz armiranega betona, ovija ga steklena fasada, enovita. Tukaj smo imeli zelo dobre izkušnje z izvajalcem, to je Alufinal, ki je zadevo res lepo speljal. Drugače pa, smo bolj v notranji opremi, res imeli eno zgledno sodelovanje z Decor Designom in tudi z dobaviteljem opreme Kartel, ki gre namreč praktično za monobrand opremljen objekt. Tukaj bi se mogoče dotaknil še tega, da je to en prvih objektov v Sloveniji, katerem so se stanovanja prodajala kompletno opremljena. Se pravi, stanovanja so bila opremljena z vsem pohištvom, svetili, šli smo tako daleč, da je opremljeno do žličke zadnje, se pravi, do vseh podrobnosti. In je bilo tudi v bistvu zanimivo, če se vrnem nazaj, da je Kartel, to je v bistvu velika znamka italijanska, za katero delajo dizajnerska imena, imel interesno, ponudil nam neke dobre pogoje, tako da smo cel objekt, v bistvu vse zofe, kavče, stole, mize in podobno opremili z njimi. Trenutno se nahajamo v 7. etaži, to je penthouse stanovanje, veliko 150 kvadratov, k njemu spada tudi strešna terasa, velika 300 kvadratnih metrov. Stanovanje je orientirano na 4 strani neba, se pravi, zajema celo etažo. Praktično iz vseh prostorov je viden pogled na Ljubljanski grad in stanovanje je, ponovno en tak hibrid, trži se, oddaja se kot stanovanje, hkrati pa je na voljo in v njem organiziramo poslovne dogodke. Znotraj sprejmemo lahko 20 ljudi, na neki večerji, kosilu, na terasi pa tudi do 40-50. Vedno k najemu spada zraven privat kuhar, natakarji in cela neka storitev, da dogodek poteka res nemoteno in da gosti uživajo. To stanovanje ima eno, velik bivalni prostor, stekleno steno, ločeno kuhinjo, potem master glavno spalnico z vogalno kopalnico z veliko kadjo in pa 2 spalnici za goste, ki jim pripada še kopalnica in utility. In kot sem prej rekel, še v bistvu ta ogromna terasa, ki je kot zanimivost seveda zelenjena, na njej se nahaja tudi cirka 20 dreves, ki glede na to, da je zdaj eno leto objekt deluje, terasa se mora še malo zazeleniti in zadeve še zrasti, ampak že danes se vidi v bistvu, da ima nek res velik potencial. Osrednji prostor stanovanja je jedilna miza za 18 ljudi, zasnovana je z mislijo na dogodke, na večerje. Ta osrednji prostor, se pravi jedilnica, komunicira tako z bivalnim prostorom, s pogledom na Ljubljanski grad, kot s kuhinjo, ki je zaprta za stekleno steno, tako da v bistvu lahko kreacije našega kuharja gosti opazujejo, hkrati pa, je izoliran nek zvok in vonj. Prav tako se ta jedilnica povezuje na zunanji del na teraso, terasa je v bistvu pa delno, se pravi 300 kvadratov in 100 kvadratov pokritih z pergolo, ki se odpira in zapira, tako da je lahko tudi v nekih neprijetnih vremenskih pogojih, kot je danes, v bistvu grejo lahko gostje ven in uživajo v pogledu na Ljubljanski grad. Mislim, da je ena glavnih odlik svetloba, veliko naravne svetlobe. To poskušamo pri vseh projektih, vključevati. Tudi Novi Residence, v katerem se nahajamo, ima ogromno steklenih površin. In pa zelo, zelo pomembna stvar, ki jo poskušamo doseči pri vseh projektih, je orientacija stanovanj na več strani. Se pravi, to omogoča naravno prezračevanje,
in druge kvalitete, bom rekel, bivanja. To je zdaj, bom rekel, 4. ali celo 5. tak večji projekt, v katerem nastopamo v obeh vlogah, tako da sem to, bom rekel, zdaj že s časoma uspel razviti. Gre pa zelo za en zanimiv tak notranji boj ali pa nek proces, kjer v bistvu kot arhitekt na eni strani želiš res vedno narediti nek arhitekturni presežek, kot investitor pa vedno na nek način poskušaš, pač moraš gledati in poskušaš narediti poslovno pač dobro odločitev. Tako da, bom rekel, sem se nekako navadil že s časoma te odločitve delati. Za mano seveda stoji ekipa arhitektov, jaz nisem sam tukaj, na tem projektu so bili tudi Kosi in partnerji kot arhitekturni biro, moj biro Arhitektura 2211 in pa za interier Atri. Tako da jaz, bom rekel, pa bolj povezujem vse te in se potem ukvarjam z investicijo, z samo gradnjo in samim programom objekta. Ampak pri tem objektu smo res, glede na to, da smo zadržali večinsko lastništvo objekta, hotelski del je namreč v naši lasti, smo zelo razmišljali dolgoročno s tem objektom, kar pomeni, da smo poskušali res kvalitetne materiale uporabljati, da smo razmišljali trajnostno. Dejansko za objekt smo pridobili tudi zeleni ključ, se pravi, to dokazuje, da smo trajnostno naravnani in nas tudi zavezuje, da se trajnostno obnašamo v bodoče. In bom rekel, končni produkt je viden.